Na olimpijskem komiteju je tekla zelo zanimiva tiskovna konferenca. O čem ste se pogovarjali? Predstavljali smo pobudo oziroma zakonodajni predlog, ki smo ga v štirih zvezah, to je v Olimpijskem komiteju, Planinski zvezi, Zvezi društev upokojencev in Centru nevladnih organizacij poslali vsem poslanskim skupinam in predstavili tudi ministrstvo za finance. Gre za predlog spremembe zakona o davčnem potrjevanju računov, kjer predlagamo dvoje. Prvič, da se majhna lokalna društva z manj kot 10.000 evrov prihodkov izvzame iz fiskalizacije, ter drugič, da se za območja, kjer ni mobilnega signala in kjer delujejo predvsem planinske koče, poleg davčnih blagajn oziroma poleg vezane knjige računov omogoči tudi uporaba registrskih blagajn v pogoju naknadnega potrjevanja teh računov. Predlog smo v marcu predstavili že poslanskim skupinam. Na žalost podpora zgolj strani opozicijskih poslanskih skupin, v koaliciji so zadržani, v Desusu in socialnih demokratih problem razumejo, medtem ko smo od SMC-ja nažalost dobili nazaj predvsem predlog, da počakamo še eno leto, ko bodo opravljene analize, ter drugič, da so generalno proti izjemam. Zdi se nam, da je odvrniti, da si proti izjemam, takrat kot je nekdo predlaga smiselno izjemo, podobno kot da tako bogatim in revnim kot revnim prepoveš spati pod mostom. Življenje namreč ni črno-belo in v njem so vselej prisotne tudi izjeme, tako da naš današnji sklep tukaj, predvsem upanje, da v koalicijskih poslanskih skupinah ali pa na vladi, ne nazadnje, na koncu le vidijo, da je brezizjemnost trenutne fiskalizacije ne najboljša rešitev in da gredo sami v noveliranje. Verjetno imajo mala društva zaradi tega predpisa veliko težav. Veliko in veliko jih je, ki imajo te težave. Gre predvsem za dvoje. Na eni strani fiskalizacija prinaša predvsej več papirologije in birokratizacije, kar je seveda težko, kadar gre za malo društvo, kjer delujejo predvsem prostovoljci svojega entuzijazma in solidarnosti z okoljem. Drugič pa tudi, da predstavlja ne ravno majhen strošek. Samo ministrstvo za finance je ocenjevalo, da bo strošek vstopne uvedbe 300 evrov, potem pa, če še k temu preštejemo stroške interneta in rednega vzdrževanja, pridemo na par 100 evrov letno. Če imaš ti 1000 evrski letni budžet, 30% od njega zgolj za davčno blagajno, verjetno nekaj, kar bi bilo težko sprejemljivo za kogarkoli. Nekateri mislijo, da društvo kar zapreti oziroma ukiniti zaradi teh predpisov sedanje. Res je, in to je največja tragedija trenutne ureditve. Gre za razne kulturne vaške dejavnosti, socialne, medgeneracijske, športne. Zamislimo si, zgolj zaradi preveč rokohitrskega vladnega ukrepa, da vse to na vseh izgubimo, gotovo ni dobro za nikogar.